Jaz sem tole kupil zadnjič. Bravo! In ja, mi je bila ful všeč, no. Mislim, se itak odnosi so neki, kar me šele pred kratkim je začel zanimati, recimo 2-3 leta, odkar sva s Tjašo skupaj, ne. Prej nisem to resno tega jemal, ne. Ti mi in... povej, kdaj si štartoval. Sva že. Hvala ti, ker si se odzvala, ne, v bilu. Prosim, z največjim veseljem. To, ja. Hotel sem nekaj prebrati, ker mi je bilo ful zanimivo tukaj na začetku. Človek je odnosno bitje in odnosi so temelj človeštva. Če so kakovostni, pomenijo vir sreče in zadovoljstva in nas neizmerno izpolnjujejo. Bom pa malo preskočil. Tudi, če gre v odnosih kaj narobe, ni hujšega nezadovoljstva, neznošnejše stiske in večje bolečine ter frustracij. To v bistvu nekako povzeme pomembnost tega pogovora, ki ga bova midva poskusila imeti. Ne? Tukaj mi pride na pamet ena študija iz Harvarda, ki sem jo pred leti prebral, ker so, mislim, da je bila dolgoletna, ne vem, 50 let so jo delali v sreči. Ne? In odnosi, ja, in odnosi so bili ena ta stvar v tej enačbi, ki je bila najbolj pomembna. Ne? Ja, mislim, da sem enako tudi jaz gledala. Ja. In ti se točno s tem ukvarjaš, ne, z odnosi in 15 let že, ne? Že več kot 15 let. Ja. Prav tako terapiram že v bistvu več kot 15 let, da se pa res ukvarjam, ne vem, tudi se pravi, kot rečemo na začetku, vedno bolj teoretično, ne, pa še dalj. Že lahko bi rekla, veš, velikrat mi reče, odkot zdaj, ne vem, pa psihoterapija, pa to... Jaz mislim res, da sem se na nek način rodila s tem oziroma, ne vem, me je tudi moje otroštvo in vse to pripeljalo do tega, da so me res najbolj, če pogledam nazaj, a veš, kaj rečejo, kaj te je zanimalo kot otroka, kaj si rad delal, kaj si, ne vem, ti je bil hobi. Ok, meni poleg športa, s katerim sem se res veliko ukvarjala, ko pomislim zdaj nazaj, se vedno najdem v teh psihološki literaturi. Ne? Pa zdaj, ne, zdaj sam strokovni, lahko tudi ne nazadnje kakšni romani, ki so bili psihološki, ki so bili odnosni. Ne, strašno me je zanimalo, pač tak tip človeka sem bila, da sem rada razumela. Tako, že kot otrok. Ne, res sem hotela razumeti, zakaj se ene stvari dogajajo, zakaj se mi dogajajo, zakaj čutim, kot čutim, kaj lahko naredim, da bi bilo drugač, zakaj se meni nekaj zgodi, zakaj jaz odreagiram na nekaj, kot odreagiram. Ali ne nazadnje, veš, ko sem gledala pač druge odnose, ki so se tudi dotikali mene, sem hotela razumeti, ne, kaj, zakaj. In iz tega ven v bistvu čist... je prišlo, da sem šla naprej študirati, ne, ok, na začetku teologijo, jaz sem v bistvu teologinja. Ful zanimivo. Ja, ne, takrat je še to bil 6-letni študij, v mojih časih, ker je to že res 20 let več nazaj. In sem že vmes, recimo, vedno sem pa želela več, nekako več in pridobivati več tega znanja, ne, in sem recimo že kot zanimivost, recimo že v času teologije sem šla v Belgijo živeti, pa sem eno leto tam študirala, pa sem šla naprej magisterij, doktorat, ne, in sem spet želela več. In spet se pravi ta odnosnost, ne, vedno me je to zanimalo, poglobljeno, sem šla se pravi spet še dodatna znanja, še dodatna razumevanja, ki jih res nisem dobila pri nas, v Ameriko, pa še dosti drugih, recimo, ki jih sploh ne omenjam, nekih izobraževanj, ki sem jih naredila. In nikoli nisem v bistvu res razmišljala, da moja pot, aha, jaz bom pa psihoterapeut. Nikoli. Ne, nekako me je pot, ali pa da bom pisala knjige, tudi nikoli. Ne? Ampak sam delala sem to, kar me je veselilo. Ampak dogajalo se je nekaj, da kamorkoli recimo sem pa prišla v družbo in ko so recimo, kaj pa ti delaš, kaj pa ti študiraš, še, ko sem bila mlada, ne? Pa sem pač povedala, pa odnosi in vse je pa to tako noro zanimalo. Ne, vsi so hoteli vedeti več. Ne? Pa sem pa še, mene je zelo zanimala nezvestoba. Pač tis, zakaj? Ne, kako, zakaj, nekaj neskončno bolečega, nezvestoba, ne nazadnje, ne samo, ne vem, v partnerstvu, ampak tudi, ne vem, zakaj te nekdo izda, prevara, ne, kaj se tam v zadi pač dogaja in to je bila pa pol sploh tema, kaj pa vse tako
uh-huh. te povej več. Ja, ja, ja. Ne? In do tega je prišlo pol tako, da so, da mi en rekel, pa dva, pa deset, pa to, ne, ne vem, dej, kaj boš ti to, ne vem, magisterij, doktorat napisala, bi dala meni ti to za prebrat, un, tri, četrt, ne. In iz tega je vam prišlo, dej ti kaj to objav, čistko iz tvojega razumevanja, iz tvojega študija, kaj si dobila, ne, nazadnje, ker v Sloveniji nismo imeli enega članka, recimo, na temo nezvestobe. Uh-huh. Ne, še se pravi... Katerega leta je to bilo? Jaz, ko sem začela pisati, je bilo to 2006. Uh-huh. Ne, dejansko. In iz tega ven se pravi potem nastala ena knjiga, ampak pa seveda so se stvari začele pa razvijati. Ne, pa sem šla pa naprej, ne, se pravi, ko te vprašajo, ne vem, odkdaj si želela pomagati drugim? Nisem želela pomagati drugim. Uh-huh. V osnovi sem želela pomagati sama sebi. Uh-huh. In v bistvu ključ psihoterapevta je vedno ta. Najprej moraš pomagati sam sebi. Uh-huh. Ker vsi rabimo pomoč samemu sebi. Moraš se poznati, moraš vedeti, kaj se ti dogaja. Ne? Tudi jaz, mislim, se vemo, znanja na splošno psihologije v Sloveniji ni, v šolah teh predmetov na tak način nimamo. Uh-huh. Ne? In tudi jaz sem bila tam, ne? Se pravi, kot ne vem, 18, 19, 20 letnica, 25 letnica, takrat sem že, se pravi, pridobivala to znanje, ampak nisem vedela, zakaj sem to, kar sem, zakaj razmišljam, kot razmišljam, kaj so moji vzorci, ne, in predvsem, kaj mi delajo, kjer si jih ne zavedam oziroma, kaj se jih začnem zavedati, kako jih lahko začnem spreminjati. Ne. In enostavno vsa ta pot, se pravi, je bila tista, ko je mene pripeljala do tega, da jaz rečem, ne da pomagam, zato ker na koncu, veš, ti ne moreš nobenemu pomagati, če si v osnovi ta tam ne želi pomoči, če sam ne naredi, sam si pomagaš, ne, z znanjem, ne, drugih recimo. In se pravi, kar jaz delam, je, da pomagam, se pravi, predajam na nek način pridobljeno znanje mojih predhodnikov, ki so leta in leta in leta raziskovali, ne, in to, kar raziskujem že tudi zdaj leta, drobec let, jest, ne, in to na podlagi klinične prakse, se pravi, res, ne, na zadnje terapiram že več kot 16 let, na tisoče ur za sabo, in je to potem tisto, iz česar pa prihajajo zdaj te nove knjige, ki so res na podlagi prakse. Ja, sej, ko si rekla 16 let, 10 tisoč ur, nekje sem prebral, ja, terapij. Ja. In jaz se spomnim, ko sem bral, mislim, pred let je bilo zelo popularno to, ne. Če želiš postati v nečem mojster, ali pa med najboljšimi, ne, da moraš vložiti v to stvar 10 tisoč ur. Mislim, da je Malcolm Gladwell to v prebojnikih nekako opredelil. Ne. In zdaj, glede na to, da lahko rečemo, da si toliko ur posvetila temu, pa da si na nek način mojstera, ne? V tem smislu, ne? Ja. Kaj bi rekla, da so nekako glavni razlogi za težave v razmerih, ali pa razlogi za končanje razmer, da se razmerja končajo, ne? A veš, Klemen, da jaz res verjamem, ja, po vseh teh letih, pa po vsem tem, kar sem videla, najbolj je nepoznavanje na splošno psihologije človeka, kako mi sploh delujemo, in potem v nadaljevanju psihologije mene. Uh-huh. Ne, jaz rečem, res čisto vsak posameznik bi mogel raziskovati sebe, ker mi pogosto krat, a veš, delamo samo, on ni to, pa bi mogel to, ona je taka, pa ni taka, pa bi mogla biti taka, ne. Ne? Spravo, jaz sem fiksen in ostali se morajo... To tukaj se spremeniti, ne. Ampak spremembe so, midva, če sva skupaj, se midva skupaj spreminjava. Ne? In jaz se spremenim toliko spet, kot si jaz želim, da mi bo ok, ti se spremeniš to, kot si ti, dovoliš, kot ti je ok, da nama bo ok. Ampak v osnovi jaz res moram in vsak more poznati najprej sam sebe. Ne? Kaj sem, zakaj sem to, kar sem, kako čutim, zakaj tako čutim, kaj mi gre na živce, če rečeva, kaj me boli, zakaj me boli. Ker, a veš, kaj največkrat, kar se recimo zgodi, je, da mi sploh ne živimo danes in tu in zdaj. Ampak kolikrat v bistvu imaš ti reakcijo, ko ti nekdo, a veš, nekaj reče, ko ti, ne vem, tvoja partnerka, žena ali nekdo zunaj nekaj reče, in ti to v bistvu dojameš čist iz zgodbe nekje tam. Ne? Ne vem, jaz ti rečem,
joj, meni pa tole ni ok. Ne? In ti to lahko dojameš, kot da jaz zdaj že tebe ne maram, ne? Koliko sem jaz nesramna, koliko si ti nič vreden, koliko jaz tebe ponižujem, koliko jaz, ne vem, kaj vse lahko v tvoji glavi. In kolikrat se zgodi, razumeš, kad ti nekaj rečeš in vidiš pri nekomu reakcija, da temu rečem, da ni, zvok pa slika ne gre sta skupaj, ne? Da ga odnese in reče, aha, lej, jaz sej. To si pač ti, ne, ali pa se umakne, noče več govoriti s tabo, ne, te, se pravi, te pušne v stran. Vse to je komunikacija, ampak kaj se tam za Boga dogaja? Ne? Sploh ne veva, kaj se zares dogaja. Ne, sam reče, prizadel si me ali pa prizadela si me. S čim? S čim? Nisem te niti nameravala. Nekaj drugega je, veš, kaj namerno prizadaneš nekoga. To je spet nekaj drugega. Ampak veliko krat je nenamerno. Točno tako, nenamerno, ampak si ti samo prebudiš nekaj, kar je v drugem. Ali si ti v toliko v svoji zgodbi, ne, potem pa že pridemo recimo na vzorce, zakaj se trudiš za nekom, ne, pejva, recimo, če greva v zgodbo, primeri so vedno taki, ki jih recimo tudi ljudje najbolj se poistovetijo z njimi. Ne. Ne vem, če prihaja recimo dekle, punca iz družine, recimo, kjer je bil odsoten, čustveno odsoten oče, ne, ona, recimo, ima občutek, se pravi, da ni bila zadost, da ni bila dobra, da ni bila vredna. In želja njena je bila večno, da bi se ta oče prebudil. In hudič je potem, ne, ker pa mi nimamo zdaj tiste relacije, ok, to je bila ta oseba, to je bil ta oče tukaj, on je tak pa tak zato in zato in jaz v bistvu s tem v bistvu nimam nič, ne, ampak jaz začnem prenašati v bistvu to željo, da bom nekoga drugega prebudila in prebujam vse poprek, ne, zaradi tega, ker pa v bistvu še vedno prebujam tistega očeta tam. In mi stalno zato dišijo moški, ki so nedostopni. Ne zavedam pa se, se pravi, da jaz sama, se pravi, hodem zdaj v to zgodbo, ne, ker seveda, poiščem si tudi moškega na drugi strani, ki pa je očitno intimnosti izogibajoč. Se pravi, da ga je strah predanega intimnega odnosa. Ma svojo zgodbo tam v zadi. Ne, ampak pa ta ženska lahko reče, lej, on je bil grozen, ne, pa mrzu, pa hladen, jaz sem bila, pa jaz sem vse naredila, vse sem dala. Ne, ampak ti si že kar tam. Ok, on ima svojo zgodbo. Ampak ti tu trebaš pomoč. Ja, ja. Ne, kaj se pa s tabo dogaja? Se je to ful zanimivo, kar si rekla, da se moramo začeti spoznavati sami sebe, ne? Ja. Ker to so že stari Grki govorila, ne? Se pravi, poznaj samega sebe, to je v bistvu največja modrost, ne? Točen tako. Tam se skriva. Točen tako. To mi je ful zanimivo, jaz veliko na tem podcastu govorim o, recimo, slovenski prvot je čuječnost, ne? Ali pa, recimo, neke budistične prakse, vipasane, ne? Ko v bistvu dejansko ne greš v... To je pa razlika mogoče med to zahodno terapijo, ne? Da ne greš v preteklost, pa potegneš tisto zgodbo, aha, točno izkleje ta vzorec, zdaj razumem in zdaj lahko razrešim, ampak je v bistvu v tem momentu opazuješ, kaj se dogaja v tvojemu telesu. To so čustva, neke občutki, ne? In začenja se z dihanjem. Ne? In se pravi, da toliko senzibilen rataš. Ne? In potem, ko se mogoče ta stvar zgodi v odnosu, si ti zelo bolj senzibilen, da vidiš, da se v tep nekaj sproža, da ni zunaj v bistvu problem. Ne? A kaj se poslužujete v tej praksi ali pa, kako bi rekel, v tej znanosti, mogoče teh metod ali pa teh tehnik? Vse. Kako to? Le, a veš, jaz bom rekla, ko me nekdo, ne vem, a veš, ko imamo več različnih, ne vem, ali turi praks, ne vem, ampak še vedno je človek. A razumeš? Mi smo ena celota, ne? Tako kot rečemo, kaj je potrebno, ne vem, za, da si zadovoljen. Ne? Ja, ne samo dobra prehrana, a ne samo šport, ne samo dobro spanje, ne samo partnerski odnos. Je spet en kompleks vsega. Hočva, nočva. Ne, kar pomeni, se pravi, ne, da človek, ja,
je celota sestavljena iz mnogoterih delčkov. Tako kot rečemo, a veš, ne, kaj pa spolnost? Ne? Ja, spolnost je spet samo en del ne? Partnerskega odnosa. Spravi, mava spolnost, mava komunikacijo, mava vrednote, ne? Mava način življenja. Ne? A veš, že tukaj znotraj ne, je toliko enih komponent in ja, hočeš, nočeš. Če ena umanjka, ti že nekaj manjka. Dobro je dobro. Ne? Je tista, ko rečemo v osnovi ja, jaz sem s tem zadovoljen. Ne, in ne govorimo, da si high vsak dan in vsako minuto, ker je to enostavno nemogoče. Že hormonalno gledamo, ne, že pri ženskah vemo se pravi, kako ne, estrogen in vse to vpliva na neko počutje. ja. Ali pa so to težki trenutki v življenju, a ne, ki pač jih imamo vsi, ne nazadnje, ne, ampak kaj potem bomo z njimi naredili. Se pravi, ja, pomembno je in dihanje, kako se lahko, kako začutiš svoje telo. A se brez da začutiš, brez da res veš, kaj se ti dogaja. Brez da, in jaz pa še vedno rečem, če razumeš, kaj se ti dogaja in zakaj, veliko lažje greš v drugo smer. A veš, ker če nekaj spreminjaš, pa v bistvu ne veš čist točno, kaj, zakaj, ne, spet nekaj manjka. Zato je zelo dobro poiskati v bistvu, zakaj si ti želiš drugače, odkot ti to prihaja ali čist pri nekem vedenskem vzorcu, recimo, kaj sam se povzročaš. Hudiča. Ne, kolikrat sam sebe v bistvu daš v domače vzorce, veš, koliko je to hudičevo, recimo, ne vem, da živiš, recimo, ne vem, v, recimo, že v primarni družini, kjer se nisi smel veseliti. Uh-huh. A veš, ne, koliko hiter se, recimo, lahko človek ujame, da še naprej, da mora biti trpeči, ne, ker je bilo vzdušje tam znotraj v bistvu trpeče. Ne? In zapravo, vse to vpliva in potem kako lahko jaz danes kot odrasla oseba in to je tisto, veš, kaj sva prej rekla, veliko krat mi vstajamo, ne, biološko gledamo, seveda se staraš, sam to še ne pomeni, da pridobivaš na modrosti, ti si še vedno lahko v vseh vzorcih, v čustveni zrelosti, na ravni dejansko, ne vem, 3-5-letnika, 10-letnika, ne, trma, 3-letnika se pravi, ki ni bila dober zregulirana, kot rečemo, ki ga ne naučimo, kaj z njo dela, ko pač butne ob tiste ne, ker pomeni v bistvu eno veliko frustracijo in lahko otrok v bistvu ostane tam, da zgubi tudi samo iniciativnost, ki je za življenje neskončnega pomena, da si dovoliš nekaj počet ne, in da te ni vedno strah, ker kdo si, kaj si, zakaj pa boš ti to, pa ti misliš, da si in tako naprej. Ne. Ja se pravi, da kako spet lahko ti to prenašaš potem v svoje življenje naprej, da se začneš tega zavedati, in s tem operirati, ker sicer, ne, jaz sem star 50 let, ampak še vedno si tega ne dovolim. Ker? Ja, danes ti ni več tiste osebe, ki ti je to toliko ucepla v misli, v glavo, ne, da si začel kot otrok verjeti, ker ne veš, kaj je čist zares res, ne, ker te pač pobijajo in ne verjameš niti več svojemu telesu, hudiča. Ne, toliko v bistvu si disociiran, toliko ne veš več, kaj je tebi res okej. Okay. Jaz včasih pošalam in rečem, a še vedno ješ jogurt, ki ti že kot otroku ni bil všeč, ampak ti mama vedno reka, da je to najboljš. In si star 50 let in še vedno kupuješ tisti jogurt. Pa ne veš zakaj, ne? Ja. Ne? Na avtopilotu si. Točen avtopilot. V bistvu te glasovi v naši glavi, v našem telesu so tako hudičevo močni. Ne, narest v bistvu iti potem iz tiste cone, ker to lo pomni. To je največji hudič. A veš, otrok recimo, ki je pretepen, ali pa ne vem, doma, da se oče, mama pretepa talje, eden pretepa drugega in da se razbija. Ne. Pri tistih ljudeh tudi, ko recimo odrastejo in že dobijo recimo in v pogled in so jim stvari jasne in lahko tudi predelajo, ampak še vedno mi nimamo erase buttona. Ne, ne moramo se mi, se pravi, tudi tist, ki dela na sebi, to ne pomeni, da boš ti, imaš nov disk. Ne, ti samo operiraš z starimi podatki, danes lahko na drugačen način, ampak kaj se zgodi? Ne, ti prideš lahko v restauracijo ali greš mimo bloka ali pa kakorkoli in zaslišiš tam, da nekdo se dere, pretepa, da kozarc pade, bam, na tla. Tak človek se bo zdrznil. Automatično. Ne? Ker telo pomni. En drug bo šel mimo pa bo rekel, kaj pa je? Ne?
Nekdo se pa ne ježi. Ne? Ja, to so te stvari iznad ali pa pod tem ali pa nad razumskim delom, ne? Ja. Nekje druge. Ne? Ja. In mi hočemo, danes družba je itak taka, hočemo vse z glavo rešiti. Ne? Pa instant. Pa instant, ja, seveda. Ja. zato je tudi v Ameriki tako popularna farmacevtska industrija, ne? Ker v bistvu ti prodajo instantno. Ja, easy way, ne? Ja. Ni treba tega narediti, o čemer sva začela pogovora, ja. Dela na sebi. Ne? Ja. In mi sva v bistvu že šla v smer, kamor sem jaz hotel to pelati, ne? Delo na sebi. Ne? Ja. Ampak recimo, kako bi rekla, kaj bi rekla v tem mitu, živela sta srečno do konca svojih dni in nekak potrebi, ki izhaja iz tega, ne? Se pravi, da najdem pravega. Ne? In mogoče malo kontroverzen, ampak mislim, da imajo ženske bolj ta del močen, ne? Se pravi, da iščejo pravega. Ne? Seveda je tudi na drugem spolu pač velik te želje, ne? Ampak kaj lahko rečeva mogoče zgodovinsko glede tega, ne? Ker ni bilo vedno tako, ne? Ne, sama veš, danes tudi se odnosi čist drugače sklepajo, kot so se včasih. Uh-huh. Ne, sej veva, sej si načitan človek. Včasih so se recimo tudi odnosi niso bili res iz ljubezni. Ne? Se pravi, je bil tist materialni vidik v bistvu zelo močen, ali so se še celo familije med sabo, se vemo, jaz mislim, da tudi, ja, tako dogovorile. Mogoče mlajše no generacije tega ne vejo toliko. Ne, in je dobro jih opomniti. Se pravi, tam ljubezen praktično ni imela na nek način mesta. Ne? Mislim, če se je zgodil, wow, fantastično, ne. Sicer pa ne, pač tudi ženska je bila v zelo drugačni poziciji v bistvu kot moški, ne, tudi ni imela, se pravi, tok neke besede, ker je bila pač tam, ne, in bilo je tudi drugače, ne vem, se veš, ne vem, ženska včasih, če že tam pri 19-ih, 20-ih ni postala mama, je bilo že nekaj narobe z njo, ne. Bog ne daje, da je bila tisto, kako se reče, samohranilka, ne, bog ne daje, da bi se razvezala, a ne, se pravi, ampak to je bilo zelo močno tudi krščansko pogojeno, ne, ampak jaz rečem, teorija ne gre vedno v prakso, ne, oziroma jaz bi celo rekla, da bi bilo treba tudi prakso sproba, da lahko nekaj daš v teorijo. Ne, taki so tudi ne nazadnje za mene najboljši predavatelji na fakultetah, ne samo, da je tam teorija, ampak ne bo v zadnji tudi veliko prakse, ker teorija veliko krat pogrne v praksi. Ne. Ampak se pravi, ja, danes pa, ja, iščemo tisto zadovoljstvo, ne, a veš, jaz verjamem in jaz vidim ljudi, recimo tudi starejše pare ali pa tiste, ki so lahko dolgo časa skupaj in da so skupaj zadovoljni, ne, imajo ogromno srečnih trenutkov, ne, in jim je lepo in to je tisto v bistvu, za kar v osnovi in kar iščemo, moški in ženske, ne, je pa toliko teže, zato kot sva prej rekla, ne, en cel spektr tega je, kaj se more poklopiti. Ne? Način življenja, neskončno pomemben. Ne? Vrednote, noro pomembne. Ne? Pogled dejansko na svet. Najne meje. Najne meje, ker vsak par ima svoje meje. Ne? Definicije nezvestobe, če sva na tem. Ne? Kako komunicirava, kaj si želiva, vzgoja otrok, pa a si sploh želiva otroke, si ne želiva. Kaj vse to more, naštevaš, kaj more klapati? Da, kaj tako, da je res da je tisto... Pravi. Da je res tisto zadovoljstvo. Se, a veš, na začetku ti tak ne moreš vedeti, a je pravi, a je prava. Ne? Ti upaš. Čutiš, da je. Ne? Upaš. Zaljubljenost je tisto. To je zaljubljenost. Aha. Je upanje. Ne? In veliko krat je pa tudi tako, ne, se veva v partnerskih odnosih, da že na začetku recimo marsikdo ugaja, marsikdo govori, dela na začetku nekaj, kar v osnovi ni in dela že takrat kontra sebi, ne, in potem skozi leta v bistvu drugemu reče, ja, veš kaj, takrat sem bil zaljubljena, ne, ampak v bistvu je s tem sam sebe lagal
in še drugega na drugi strani. Uh-huh. Ne, zato jaz vedno rečem, če bi mi v osnovi imeli neko aplikacijo, ki bi vedela, aha, lej, v osnovi s tem človekom se jaz uh-huh. funkcioniram po večini, ne, so pa določene stvari, ki se pa spreminjamo itd. Ne, in jih boste lahko, ampak to ne obstaja. Uh-huh. Ne. Še. Kaj spem? Ja, to me tudi zanima, tvoje ja. Mene, glede teh algoritmov. Ne, ja, no, ampak lej, ne, ti ja. Ne ti najprej povem v bistvu... Mi hrepenimo seveda potem in tudi, ko gre ta dva v partnerski odnos, ne, se pravi, se si ti lahko tudi srečen, ne vem, 5, 10, 20 let si lahko srečen, pa se potem lahko nekdo res drastično spremeni. Uh-huh. Ne? A veš, pa gre sta lahko vsak svojo pot, ampak je bilo lahko 20 lepih let. Uh-huh. Ne? Tisto, ko rečejo v smislu te... smo mi samo za enega, monogamija, veš, itd. Pa en do konca tvojih dni, točno tako, a veš, jaz v to ne verjamem. A ne? Ne, zaradi tega, ker mi se ne na zadnje zaljubljamo že, a veš, mislim, že tako, že v vrtcu ti je kdo všeč, ne, potem v osnovni šoli, srednji šoli, je pol se pravi, bi ti mogel takrat že biti, je to to, ne? A veš, kdo nam pa kdaj, zdaj mi sami sebi postavljamo mejo ali biologijo v smislu, kaj, aha, zdaj, ko sem pa 20, aha, zdaj pa tega ta prvega, ko bom srečil in mi bo takrat prekrižal pot in bom lahko bil ali pa bila z njo, ampak jaz pa zdaj z njo moram biti za forever. Ja, jaz bi rekel, mogoče iz svojega primera, biologija definitivno ti ne govori tega. Sigurno, da ne. Družba pa ja, ne? Zato sem tudi načel to iz vidika, ne, živela sta srečno do konca svojih dni, ne. Kda, mislim, tam se pravljice se končajo. Ja, ampak to so pravljice, ne. To so pravljice. To so vsi zgodbe, dobri filmi. Tako. Se takrat končajo, jaz rečem, ok, to je vod. Ja, to je začetek. Kje pa zdaj real life? Ja. Ne, pokaži mi zdaj resnično življenje, kjer so, kjer so nosečnosti, porodi, smrti, a razumeš, kjer so izgube služb, spremembe, karkoli bolezni, mislim, to je pa življenje. Uh-huh. Življenje je pa spet nekaj drugega, kot je pravljica ali pa teorija. Uh-huh. Koliko pa vidiš, da imajo ljudje to pravljico, da so kupili to pravljico? Nezavedno, seveda ne bi oni priznali, ja, jaz sem kupil to pravljico, ampak se mi zdi, da to, kad ti iščeš pravega, ne, in hlastaš potem, to pomeni, da si kupil neko pravljico, ne. A veš kaj, ka jaz... pravi pomeni mogoče popolna, ne, da bo obklukal vse. Mislim, sploh je popolnost, a veš, mislim, to ne obstaja, ker v bistvu za nekoga je ravno ne popolnost. Ne, veliko krat se zalubiš, recimo, ali pa ti je všeč ravno pri nasprotnem, pri partnerju, partnerki, nekaj, kar on lahko dojema kot pomankljivost, je v bistvu lahko ravno tebi najbolj tisto, kar ti je najbolj všeč, recimo, kar te zelo močno povezuje, navezuje, to ljubiš lahko, ne? Ne? Ampak, a veš kaj, jaz mislim, da še zmeram, tako, ko gledam mlajše generacije, oni več to ne verjamejo na ta način. Oni so šli v drugi ekstrem. Ja, to pa me je spet malo drugi ekstrem, točen tako. Monega mi je malo izgubla. Vse živo izgubla. Izgubla bitko. Ne, ampak vse zaradi tega je pa pol tudi več imamo vseh mentalnih bolezni, težav, anksioznosti in tako naprej. Spravi, a veš, spet prideva do tega, da nobena skrajnost ni ok. A veš, ne ti mene držati z nekom, ki me ne mara, ki jaz lahko njega več ne maram, ki so lahko tam grdobije. Kakšne še koli? Jaz rečem, ne veste, kaj se tam v zadi dogaja. Da lahko gresta recimo tudi dva vsak svojo pot ali pa kakorkoli. Jaz rečem, tist, ki to reče, bi ga dala v eno tako familijo za en teden, pa da bo videl, o čem govori, ker nima pojma, o čem govori. Ne? Ampak, kdo smo mi, da bomo nekomu rekli, ne, to so spet te doktrine, ne, ne, ti pa danes, pri 19 letih si se zaljubila, zaljubil v tole, zdaj pa ti moraš za forever vsati s to osebo. Pritisk je velik, ne? To je pritisk. In to, jaz bom rekla, bolj tako, starejša generacija, moja generacija, še seveda tudi, ne, so te vzorci, v bistvu te občutke krivde, ne, zdaj pa gremo na razen ali pa kaj takega, kot...
ne, kaj bodo pa drugi rekli. Ne? Ampak je pa po drugi strani v bistvu tega res, res zmera manj. Se pa bojim te skrajnosti. Ne? Ampak mislim, da, a veš, ko je ena skrajnost, je vedno, nikoli ne pridemo direkt, a veš, počasi. Ne? To je tako, a veš, ka orang val, ne? Ka prebudi cunami. Ne? Najprej potres ne? In gre v eno skrajnost, vse poruši, ne? Pa zajadramo in pridemo v mirne vode. In jaz verjam, oziroma res močno upam, ne, da bomo zajadrali tudi mlajši, ker vidim pa, da se tega želijo. Lej, zmeram več njeno zadnje mladih je, ki se poslužujejo, tako kot si ti rekel, ne, ko priješ, če ne prej, ko priješ v partnerski odnos in danes so začeli dost kmalu, ne, vidim, da jih strašansko boli. Strašansko jih boli in kar pomeni še vedno to, mi biologije ne moramo prilisičiti. Ljudje smo odnosna bitja, ljudje moramo ljubiti, moramo biti ljubljeni. To je naredila in poskrbela za to mati narava, zakaj? Zato, da pač ohranjanje vrste in je res nad nami. To je nad nami. To je naš gon. Ne? Tako, kar se dogaja, ne vem, zakaj ženska jo privede počasi staro, se starostjo do ovulacije, ne? Ne, da je rodnost, ne, zato začnemo pri določenih letih razmišljati samo o tem, to testosteron, 2 litra, ali koliko ga butne fantom že v glavi, ne, vse, kar je misel, spolnost. Ne, pravi, je neki ogromno te biologije. Ne, nismo pa več pripravljeni, se pravi, da res moraš biti z nekom zato, kaj ti drugi reče, ali pa kaj bodo pa drugi rekli, če greš narazen. Kaj pa je tvoj vidik, mislim, tvoj pogled na monogamijo pa poligamijo? Recimo, zdaj sem nekak zaslutil, da okay, ne verjamaš ali pa si izrecno proti temu, a ne, do konca svojih dni ne, lahko pride do situacije, ker je boljše, da gre sta dva narazen. Kaj pa med tem, ko sta skupaj, ne? Tukaj greva lahko pa na nezvestobo, ne, tudi. Kakšen je tvoj pogled na to? A smo ljudje narejeni za monogamijo ali ne? Veš, kako je, v osnovi, če mene vprašaš, jaz osebno sem za monogamijo. Okay. Ne? Okay. Okay. Se pravi, ampak to pomeni, da, ko sem z nekom, sem z nekom. Ne? Sam verjetno z drugimi se pogovarjaš tudi. Ja, mislim, govorimo zdaj v neki v razmerju, v spolnosti, se pravi na tak način. Ne? Eno partnerstvo, no? Ne? Če rečeva. Ampak razumem, ne, vse vidike, recimo tudi in zakaj so recimo tudi poligamija, morija, ne vem karkoli, ampak najbolj pomemben je tako, če dvema to ok, trem, šterim, ne, pa če njim res to ok in nikogar drugega se pravi, če noben v tem ne trpi, oziroma dokler ne trpi, je ok. Kdo smo spet mi, da bomo rekli, to pa ne. Ne? Težava nastopi samo takrat, ko eden več ni za to, ne? Ali ko sploh ni za to, ko se zaljubi, recimo, takrat pa nastanejo pač težave. In zaradi tega je, zakaj je tvoje mnenje, recimo, monogamija ja, ne? Zaradi tega, ker takrat, ko nastopijo težave, je v bistvu cena, ki jo plača za to, mnogo večja, kakor je cena, ki jo plačaš, če recimo trpiš v monogamiji, ne? A zaradi tega za večino ljudi ne, je bolj primerno? Ne, jaz bom tudi korekla, se imaš več odnose in tega, to vemo, da imamo ogromno, recimo, ko partnerstvo pač je bilo leta in leta monogamno, ne, ampak se počasi, se pravi, sta šla en od drugega ali pač eden odšel od drugega, čustveno, ne, ostajata fizično skupaj in se ne nazadnje tudi dogovorita za to, se pravi, da začneta živeti ne več monogamno. A veš, to je spet pač, ok, ne, življenje je pripeljalo, vsak zakaj ima svoj, zato bom jaz rekla. Ne, in spet, da bi lahko res rekel, ne, pejta pa narazno, le, če one dva zdaj spet vesta, kako, zakaj in če to nima, ok, je nej. Ne? Kdo je spet kdorkoli, da bo rekel, ne, zdaj pa pet narazen, ker mogoče, če bodo šli dejansko še fizično narazen, lahko da jim bo težje. Imamo pa tudi tiste, ki bi resnično
bi jim lahko bilo bolje, ampak ne zmorejo. Ne? Za tistimi najbolj je žal, ker oni res na drugačen način trpijo. Ne zmorejo česa? Odhoda, odhoda, fizičnega. Mm-hmm. Čustveno so odšli, ne, mm-hmm. ampak so fizično recimo še tam. Mm-hmm. Ne, mm-hmm. Pa pridejo depresije, pa pridejo, ne vem, rakova obolenja, mm-hmm. glavoboli, želodec, ne, mm-hmm. itd. Se preslika itd. Iz duševnega na telesno. Ja, tudi na telesno. Ja. Ja. Pa žalost, večna tista neka žalost, zagrenjenost, mm. pikrost lahko, nesramnost, mm. ne, v bistvu odvisno v kaj gre, utopija, mm-hmm. ne, ko postaneš, ne, tudi apatičnost, ne, ko postaneš apatičen, mm. ne, tudi to, ko vidiš nekoga, ko odnosi, le, to je brez veze, ne, jaz sem lahko sam in tako mm-hmm. naprej. Ne, to yeah. je takrat, ko si v bistvu zelo razočaran. Mm-hmm. Až nekaj drugega je zdaj spet, Klemen, ko imaš ti recimo, poznam ženske, moške recimo, ki imajo neko predano partnerstvo za sabo, lahko tudi zelo dolgoletno. In jaz temu rečem, da so oni v bistvu v življenju to izpopolnili. Oni so siti. Siti v tem, až ker rečeš, lej, jaz sem to imela, ne, so tok stari in si recimo v več neko tako, to vrstno predano, res intimno partnersko življenje, skupno življenje, več ne grejo. Ampak oni so to imeli. Tiska pa tega še ni imel, bo pa lahko celo življenje, bo potem hrepenel. Mm-hmm. To je v nas. To je v nas. Ja, glede nezvestobe, ne? Mm-hmm. Kako ti definiraš nezvestobo? Vsak ima svojo definicijo, ne da. Ko je, ja. Ja, vsak ima svojo definicijo. Mislim, sej, za seks se vsi strinjamo, da je. Ja, ne. Točen tega. Popa greva bolj proti, a ne, lažjim variantam, ne, in nekje je treba mejo potegniti, ne. Točen tako, ja, nekako rečemo tista čustvena navezanost je v bistvu tudi zelo močna ali velikokrat celo bolj močna, ne. Uh-huh. Nekdo reče, recimo še posebej, veliko moških, veliko lažje skoči kot seksualno, če splot, ne, pa jim na nek način nič ne pomeni. Ko se pa recimo, ne vem, čustveno navežejo na nekoga, pa je lahko tudi ni spolnosti, pa je v bistvu to ekstremno močno. Uh-huh. Ne, ženske seveda, zdaj spet smo tukaj malo biološko drugačne, da spolnost močno povezujemo s čustvi. Ne, uh-huh. ne zdaj povsod spet, a veš, vse veš, da imamo tudi ženske, ko jo se ne... Se nalabo več ja, politično točen, korektno. Točno tako, no. Ampak v osnovi pa, ne, se pravi že, se pravi, pri ženski mora biti vse prej v redu, res te mora čutati, res mora biti ok, ne, da se v bistvu tudi spolno preda in še posebej zaradi tega je recimo pri ženskah tudi so te afere v bistvu, ki so čustveno in spolne, v bistvu pogostokrat veliko močnejše, uh-huh. ne, kot če ni recimo spolnosti, ker takrat se ženska res preda. Uh-huh. Ne, in zanimivo je recimo pa tudi to, ne, da moški recimo, ko je prevaran, da ga bo zanimal recimo, a je koliko, ne, recimo tudi spolnost, a je bila dobra spolnost. Žensko, a je boljši od mene bil. Ne? Točen tako, ja. Ne, a sta sploh imela spolne odnose, ne, ker to je v bistvu tudi moškemu, to pomeni predala si se mu. Ne, se pravi, to je res nekaj, ker spolnost dojema, to je tudi v smislu kot moja si, meni si se predala, ne, tisto kot nekaj najmočnejšega ženska, pa v bistvu to čustveno navezanost. Ne, in žensko bo zanimal, ja, koliko sta vidva, kaj sta se pogovarjala, koliko si čustveno navezan. Ne, in bo to v bistvu tisto, ki bo v osnovi najbolj bolelo. Ampak, a veš, če me vprašaš recimo nezvestobo, jaz še vedno rečem, lej, vsak sam, prosim, naj se vedno vpraša, kaj za nje, kje se on počuti tist, da je njegova meja, da bi dojel vse kot izdano, prevarano, da mu ni ok, ker še jaz še vedno rečem, imaš tiste meje, ne, ki jih ima vsak par svoje, morajo držati, njune meje. Ne, tako da kaj se dogaja, nekje ti ne veš in tudi ne moreš soditi ali kakorkoli. Ne, ampak pomembno pa je recimo, da si to sam odgovoriš in da daš to tudi drugemu vedeti, ker potem je hitro tisto, ne, ko, sej so bile sam kave, ne, ja, sej sva si sam dopisvala, kljub temu, da je bilo, ne vem, srčki zraven, pogrešam te, lepa si ali pa lep si, dišiš, ko mi čakam, da se spet jutri vidi, ampak sej ni bilo nič. Ja, ja. Ne, ni bilo fizičnega nič, ja. Ja, točno tako, ne. Čustveno pa, ja. Ampak, a veš, največkrat rečemo tudi za prevaro, da so tri stvari. Nekako, ko
ko začneš skrivati, uh-huh. prekrivati, uh-huh. lagati. Uh-huh. To je res tisto, ko pa tudi rečemo, se pravi, tebi je telo povedala, da nekaj ni ok. Uh-huh. In si to počel. Uh-huh. Aha, se pravi, potem je po tvoji definiciji takrat to prevara, ne po definiciji tvojega partnerja. Ne? Ker lahko, da tvoj partner, tvoj partner dovoli, da ne vem, flirtaš z drugimi, ne? Tako. Te pa to ni ok, pa to ti začneš tako. To prekrivati. A je pol ta partner prevaran ali ne? Če jaz se počutim, recimo, ne vem, če bi jaz bila tako, kot si zdaj opisal, ne, jaz tista se pravi, ki bi me flirtanje mojega partnerja motilo, ne, in če bi on naprej flirtal, uh-huh. ne, meni ne bi bilo ok. Uh-huh. Uh-huh. Ne, ampak tukaj prideva do tistega problema, kaj je komunikacija. Uh-huh. Jaz se ti bom dala spoznati. In jaz bom rekla v bistvu, da meni ob tem ni ok, da mi ni prijetno, da se počutim v bistvu kot neko tretjo kolo tukaj, da se počutim zamenjeno, zavrženo, nepomembno, osramočeno, ne, in da pač mi to ni ok. Na strani njega je potem, da bo rekel, ne, wow, a res, mislim, jaz zdaj, če bo začutil, ne, mislim, jaz nisem tega tako videl, ampak če to tebi to pomeni na ta način, svoj, jaz ne želim, da se ti tako počutiš, potem jaz tega ne bom več počel. Uh-huh. Ne? Ampak če to res dojame, da v osnovi, da so to res prestopljene meje, ker če imaš ti nekoga zraven sebe, zakaj, mislim, ne, ti daješ pozornost nekomu tretjemu. Ne? Če se bo odzval na način, se pravi, mislim, ko je stavo na robe, ne? Mislim, a misliš, da si zdaj edina tukaj na tem svetu ali pa kaj takega, ne? Uh-huh. On ima to vso pravico delati. Ampak tukaj sem zdaj jaz, kaj bom potem zdaj s tem naredila. Če bom ostala, bom tudi jaz tista, ki bom, ko se reče, pač to dovoljujem na nek način, ker sem tam. Uh-huh. Ali bom rekla, v redu, se pravi, jaz sem ti povedala, kako je pri meni, ti si mi povedal, kako je pri tebi. Ampak jaz s tem ne morem. Uh-huh. Tebe pa ne morem spreminjati. Pa se narediš napako, če ostaneš, ne? Ker... Točno tako. Okay. Ne? In oziroma samo govorim njemu, kakšen je in da se on more spremeniti. Ker on bo pa rekel, ne, ti se moraš spremeniti. Uh-huh. In to sam pomeni v bistvu... da sva midva v tem pogledu daleč narazen. Mm. Lahko tista tretja varianta pa bi bila, ne, da bi rekel, jo, jo, ok, ne, pa bi to delo naskrivaj. To je pa drugo, ja. Ne, mm. samo slej, ko prej itak pride do tega, da se zve, mm-hmm. ne, in tukaj so pa potem te boleče stvari, ampak ve, zelo hitro pa pride potem, da oba trpita. Mm-hmm. Ne, in tukaj pridemo do tistega, ne, a ostati skupaj, s tem se pravi, aha, zdaj pa on to nehal početi, ampak on si to želi naprej početi. On bo nesrečen. Uh-huh. Kje sva zdaj, ne? Uh-huh. Aha, za voljo, da sem jaz srečna, moraš ti zdaj nehati početi nekaj, kar je tebi v osnovi način življenja. Uh-huh. Ne boš srečen, ne boš zadovoljen. In se bo prolongiralo in bo šlo sam v neko drugo smer. Uh-huh. Se pravi, tukaj, veš, rečeva, da tista, kje sva midva, ne, v načinu življenja, v razmišljanju, v vrednotah. Ne. Kako, recimo, imaš par na terapiji, ne, mm. in prije do tega, da sta na nasprotnih bregovih, ne, se pravi, so druge vrednote yeah. in noben, mislim, če bo nekdo popustil, bo popustil na škodo sebe, ne? Tako, kot si rekla, bo, ja. Ne vem, ona nesrečna, ker mu bo dovolila to. Ne? Mm-hmm. Kako to rešiti? Ne? To se ne da rešiti, v bistvu. Kaj pa pol predlagaš, pa gre se narazen, ali kako? Veš, jaz nikoli, mislim, ne rečem, a boste šla narazen. Najboljš, da gre se. Razumeš, ne. Ja. Mislim, to itak je dejansko vedno odločitev itak vsakega posameznika kot para. Ne? A veš, najbolj smešen mi je to čistko za intermeco, tudi kar rečejo, ne vem, ja, ona jih je dala narazen, on jih je, ne vem, začel se družiti s tem prijateljem in on ga je dal narazen, ma dej, nehi, no, ti moraš mm-hmm. sam biti za to. Ne? Odgovornost prevzeti. Točen tako, če, lej, če ti nekaj nočeš, te lahko nekdo edin res prisili v to. Mm-hmm. Ne? Sicer pa boš poiskal mogoče tudi tistega prijatelja, prijateljico ali pa kogarkoli, ki si bo želel iti na to pot, da ti bo to pot olajšal. Mm-hmm. Ampak to je tvoja odločitev. Mm-hmm. Ne? To je tisto, ko, a veš, ko se včasih sliši. Ne? Ampak povem točno tako, ne? Lej, kaj vama zdaj to pomeni? Ne? In rečem, recimo, nje,
A lahko vi na ta način, zdaj si morate vi odgovoriti v bistvu na vprašanje, a vi lahko na ta način v bistvu z njim živete. Ker on je v bistvu tudi iskreno povedal, kako si želi živeti in na nek način tudi bo živel, ker če ne bo živel, bo nesrečen. A si želi imeti nesrečnega moškega zraven sebe, pa tudi ti ne boš srečna. In v bistvu one dva uvidita, da sta lahko prišla na neko točko, ki hudiča ni poti naprej, ali se bo pa nekaj res spremenil. Sem to lahko tudi obrneš, ne? Lahko ne da njej to rečeš, ampak njemu to rečeš. Itak. Ja. Jaz sem dala zdaj samo en primer. Ja, a veš, ne? Vedno je, mislim, dinamika. Ni zdaj se pravi, ne? Jaz rečem, a veš, en tudi koliko pišem primere v knjigah, pa to, ne? Dodaj mi en stavek, pa ti povem spet 10 različic. Ne? Se pravi, a veš, življenje je tako... A pa je to bolj umetnost, kakor znanost, te stvari, s katerimi se ti ukvarjaš. Oboje. Ne? Oboje. Ja, ampak oboje. Ko pride do takih robnih primerov, ne, ja, oboje. Je bolj feelingi. Točno tako, tam je pa močen v bistvu res občutek, ne, prepoznati, kaj se dogaja, začutati, videti, si dovoliti, povezati v bistvu stvari, jih razčleniti, ne, to pa, ja, to, a veš, to pa, tako kot pri vsakem delu, ne, neki, a začutiš ali pa ne začutiš, a greš ali pa ne greš. To, neki, kar se ne moreš naučiti, kar te drugi ne morejo naučiti, no, ne, neki, a imaš ali pa nimaš, ne, tako kot pri vsakem delu, ne, tako kot jaz, ne vem, gledam druge na drugih področjih, ki so dobri, ne, gledam, ne, ampak jaz pač tega nimam in tudi ne bom nikoli imela na tak način. Tudi ne naučiti te ne morajo, ne, da ti ne pokaj, ne, da si zapišeš. Ne, točen tako. S feelingom, ja. Zdaj, gledajte ne zvestobe, ne. Nekaj sem gledal statistike, dobil sem, ne vem, okoli 30%, da je v partnerskih vezah prišlo vsaj enkrat do varanja, ne, lahko rečeva. A to verjameš? Ne, jaz mislim, okay, da je številka mnogo večja, ja, ne. Ja, a imaš ti kakšne boljše podatke, ali imaš po svoj feeling? Ne, lahko rečeva, da je več kot 50? Zagotovo. A res, zagotovo? Ja, zagotovo. Okay. A veš, tako je, ne, jaz se tudi, ko sem se skozi leta vedno pogovarjala tudi s strokovnjaki, terapevti iz tujine, ne, vedno v bistvu prihajamo na isto, pa tako, mislim, že, če si človek, ki ima malo oči odprte in ko se družiš v družbi, ne, ljudje smo spet tako malo pregnani, ne. Veliko krat, a veš, jaz vprašam, recimo, ne vem, pridejo recimo na terapijo ne zaradi nezvestobe, ne, ne, a je bila kakšna nezvestoba ali pa to, ne, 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 a ste bili kdaj nezvesti, ne, ne, kaj pa v kakšnem odnosu prej, a to pa ja. Aha, to pa v vsakem. Ne, a razumeš? Ja, ja. Ne, se pravi, zelo pogosto, ne, da ljudje tudi v tem lažejo. Ne, se pravi, da vzamejo tisto, kar njim paše. Zakaj ne moreš reči, ja, v bistvu ja, ko sem pa bil mlad, ne, pa res imam to izkušnjo, ne, sem se nekaj iz nje naučil in ne želim ponavljati. Ali, ne, ja, Madonna, dogaja se mi dejansko, da vsak odnos zaključim s prevaro. Ne, tako se pravi, da že imam nekoga in potem zapustim, ne, ampak ne, tam je bilo konc, pa sem jaz učel, ampak ni še bilo čist konc, ne, to je že prevara. Razumeš, ne, se pravi, tudi tukaj je to na nek način tabu, kljub temu, da pa želimo vsi v tem govoriti. Ne? Ampak to se drugim dogaja, ne nam, ne. Točen tako, ta točen tako, ne, ali pa že, kaj pa je drugače, no, a veš, ko si star, ne vem, 15, 16, 17 let, a je drugače, a rečeš, a si prevaral, a nisi prevaral. Zakaj ne moreš reči, jaz sem, sem bil še sicer zelo mlad, pa to, ja, okej, ne, sam, a si, a nisi, da ali ne. Ne, se, iz vsega se pač treba nekaj naučiti. Ne, se to je najbolj pomemben. Jaz rečem, a veš, en film sem enkrat gledala in en stavk mi je bil res všeč, ne, da včasih je res treba, tako, da se včasih res zgodijo grde stvari, neskončno boleče stvari, zato, da te pripeljajo na pravo pot. In jaz pa rečem, napaka, res napaka je samo tista, iz katere se nič ne naučiš.
To je napaka. Sicer je pač rast. Ja, to je ta optimistični pogled, ki je bolj zdrav, ne, za nazaj. Sem, da nekaj pogled. Narediš, ja. Ne, iz tega. Sveda, ne? A veš, koliko jaz ljudi poznam dejansko, ki bi rekla, mislim, ja, če bi še enkrat, če bi lahko obrnil čas nazaj, ne bi naredil tega, ne bi naredil tega, ne bi rekel tega, ne bi udaril tistega, ne bi to naredil drugače. Jaz ne poznam osebe, da tega ne bi rekla. Ne? Ampak po drugi strani pa rečem, ok, to se je zgodil. Ne? Kaj se pa z tega naučil? Wow! Ne, in eni bodo rekli, wow, celo plejado sem se ven iz tega naučil. Ne? Ja, to je zelo zanimivo, ker dosti sem razmišljal o tem, ne, in se mi zdi, da če si zadovoljen v tem trenutku, kjer si, pa kdor si, ne, je zelo lažje reči, ni mi žal za nič, ne, vse je bilo, vse se je moglo zgoditi, ker to me je prepeljalo na pot zdaj in ta zdaj sem jaz zadovoljen s tem. Če si pa ti človek, ki je zelo nezadovoljen, ne, imaš veliko obžalovanj, ne. Če bi drugač naredil, misliš, da bi bilo drugače. Ne. In mislim, da je tukaj pride do enega tazga napačnega pogleda v smislu, da misliš, da bi lahko drugač naredil. Ne. Jaz mislim, da naredil si trenutku, najboljše ja, možno krat, tako, za sebe. Ne. Tako, v tistem trenutku si lahko dejansko naredil tist, kar si takrat zmogel vedel. Po svojih najboljših močeh vsak dela. Ja. Tako, ne. A veš, vse ni zdaj že v osnovi, mislim, včasih se seveda tudi zgodi, da že vnaprej veš, lej tole, to ne bo ok. Ne, sam v procentionalno, ne, ja, točno tako, ne, tist, se pa še zmeram, največkrat dogajajo stvari bolj spontano, impulzivno, ne, rečeš, kdaj tudi, a veš, kakšno besedo, ki rečeš, ne, vse nisem mislil tako in tako naprej, ne, in zdaj ostajati pa samo v občutkih krivde, te pa definitivno tudi paralizira za narest karkoli drugega in naprej. Za postaviti si nasmeh na obraz. Veš, to veliko krat pa izvira recimo tudi iz družin tam, kaj se imaš ti zasmejati. Ne? Tisto tlačenje dol in ko nekdo, lej, kaj sem naredil, a veš, nekaj te že tam pobijajo. Ne? In so to lahko potem se razvije v ljudi, ki so skos mrki, ki so skos iščejo sami, rečemo, v bistvu nezadovoljstvo. Ne? In mu ti hočeš pomagati, ampak tem ljudem ne moreš pomagati. Ne? Ker v bistvu je to njihov dom, njihova domačnost, ker dokler sami si ne bodo pomagali, jim živ Bog ne more pomagati. Ja, če spustim to, ne, kar mi sicer ne služi, bom nehal obstajati, ne, tak je občutek, ne, ja. Ker bom sebe spustil, ne, pa bom sebe izdal, ali pa ne vem, karkoli. Ne poznam drugač, ne, ja, ja, to, je, ja. To je tako. Težko se je zamisliti, ja. Točen tako, kaj pa ja. Ne zdaj delam z nasmehom, ne, ja. Kaj pa ne zdaj, mislim, to je, ja, brez veze, ne, to so samo fake ljudi, ali pa kakorkoli, ker si lahko tudi to poslušal, ne, od svojih pomembnih ljudi, recimo kot otrok. Ja, se je ful je zanimivo, ne, ker zdaj se ful se pogovarjava o tem posamezniku, ne, in to je v bistvu pogovarjanje o življenju, ne, ja. In se mi zdi, da je partnerstvo samo en izmed orodij, ki je ful dober za spoznavanje sebe, zato ker imaš tok imaš teh usponov pa padcev, pa tok je vse amplifirano, ne, ja. Ker če ti sam živiš, ne, je vse dosti bolj statično, ne? Absolutno. Tam ti pa en v bistvu kaže te tvoje, tvoj ego, ne? Tvoje točke tako, pritiska. Točno tako. Se zato tudi rečemo ja. V bistvu, da se ravno v partnerstvu in to je lepo, dogajajo spremembe, da se v partnerstvu dogajajo frustracije, ker se če si sam se v osnovi na ta način ne frustriraš, pač delaš, kar ti paše, ne? Lahko se tudi seveda frustriraš zelo močno, ja. Ne? Ampak še vedno je partnerstvo tisto, kjer, jaz tudi rečem, če recimo pridejo individualno na terapijo, ne? Nekaj je seveda ta odnos, ampak bo prišlo partnerstvo, tam se bo šele res začela terapija. Ne? Tam se postavi pod vprašaj vse, kar misliš, da si naredil. Ne? Pa tudi ena, ki si mi glih to rekel, ne, v današnji dobi, ki vidim, recimo, ogromno ljudi je začel res delati na sebi, kar ful pozdravljam, super je, ampak je pa spet prihaja ne malo krat do enih zlorab. In to je v bistvu, da nekdo reče, ja, jaz sem pa bil na psihoterapiji, ne, zdaj pa jaz skrbim za sebe, zdaj sem pa jaz najbolj pomemben, ne, jaz. To ni point psihoterapije. A tudi terapevti kdaj to delajo, da
v bistvu ego, ki bi ga bilo treba znižati, ja. Amplifirajo. Ne? Zato, ker na nek ja. Način je, to sem dostkrat, jaz sem enkrat sem hodil, ne, zelo kratek čas na, mm-hmm. na terapijo, ker me je tudi zanimalo, kako to mm-hmm. poteka. In mi je bilo tako, kakšen je v bistvu biznis model, ne? Ker če se bom jaz dobro počutil tam, mm-hmm. če bo nekdo kimal mojim mojemu egu. No, to nisem jaz. No, ja, sej, ampak tako se mi zdi, da ja. Za biznis je slabo, ne? Da ti enega zrederaš, ne. Pa rečeš, lej, tukaj imaš tok sranja. Ja, sem to nisem jaz. Ja. To pa definitivno nisem jaz, to lahko ogromno roka. Ljudi lahko to potrdi, ampak jaz rečem, pač res bom iskrena, zaradi tega, ker vam s tem dam možnost in priložnost za rast in razvoj. Če vam bom kimala, če boste samo tukaj vi super fajn in sploh in oh, ne, verjetno vam bo simpatično, ampak nekaj globoko vse boste vedeli, da je vse skup fake. In tudi je fake. Ne? Jaz povem, tako kot mislim, včasih nekoga zelo zaboli, to mi velikrat še potem napišejo skozi leta ljudje, ne? Ampak da je bilo pa potem, v bistvu pa tudi to nekaj tistega, kar je ostalo in kar je res dalo možnost za spremembo. Jaz v to verjamem. Ne? In dokler bom jaz v osnovi to delala, bom to delala na ta način. Ne rabim biti všečna. Jaz vem pač, kaj delam in zakaj delam in na kakšen način. Ne? Če rabite, ne vem, vsej si boš, ljudje si bodo tudi poiskali tistega, ki ga bodo začutali, kaj jim bo povedal. Men vejo veliko krat, ki vejo, da ne bo lahko ravno prijetno. Ne? Ampak so na nek način pripravljeni delati. Ja, zdaj sem se ene zgodbe spomnil ja. Mojega prijatelja, ki se je na koncu se je ločil, ampak pred ločitvijo sta v bistvu probala rešiti stvar in sta šla k zakonski terapevtki. Uh-huh. In v bistvu to je bila njegova ideja, je rekel, deva še to probati. Ne? Okay. In je takrat prišlo ful na plano težav, ki jih je imela njegova partnerka. Ne? Uh-huh. Potem je bilo treba naslednjičiti, pa je ona rekla, ne, jaz ne bom več šla. Se pravi, ni bilo všeč, kako ni potrdila ta terapevtka, kako je on to grozen. Ne? In potem reče, ok, ne bom več, ker ne želim na sebi delati, v bistvu, to je to. Ne? Ker ne vem, kakšno motivacijo bi ta terapevtka imela, da bi se postavila na stran nekoga, ne? Razen če ni res tako misli. Ne? Ne, ja. To je, točen tako, to je res. Ampak takrat smo malo nori, ne? Takrat smo malo nori. Ne? V bistvu spet prideva nazaj ne, na začetek najenega pogovora. Mm. In to se začne, se pravi, kaj nekdo sliši, vidi, razume se strani nekoga tretjega. Jaz lahko, ne vem, tebi rečem en stavek in tebe pahne v svoj svet. Ne, da te lahko, te pahne v svoj svet. Ne, če nisi tok, v bistvu, da razmijitev imaš, da tudi rečeš, ok, jaz tukaj kot nekaj govorim, kaj to zdaj govori o meni, kaj bom jaz s tem naredil, se pravi, če sem pri nekem strokovnjaku. Ne, ali v odnosu, ko se pogovarja s prijateljem, se boš vprašal, okay, ne, kaj je zdaj iz njegove zgodbe, kaj je iz čist njegovega življenja, ne, kaj so njegovi strahovi, da govori na tak način, ne, kaj pa dejansko govori on in se je postavil v mene. In še potem, kaj je slišem od tega, kaj želim slišati, kaj nočem slišati, zakaj tega nočem slišati, zakaj mene zdaj tole zabolel. Temu se da je to vprašati, ampak to je zelo naporen. Ja, mislim pa sploh ta, recimo, če smo prej malo bolj imeli ta kolektivni ego, ne, manj individualnega ega, ne, gre zdaj, se mi zdi, da v ekstremu to smera, ne, da imamo močno identifikacijo samim sabo. Ne, in zato te to zabolija, ne, ko nekdo reče, ti imaš neko lastnost, ki ni toliko v redu, jaz sem toliko identificiran s tem, da me to v dno duše prizadane. Ne? Ampak sva spet tam, a veš, te lahko nekdo reče, ne, ne vem, ti pa, ne vem, zelo športaš, ali pa, ne vem, ali pa počneš tole, kar počneš in bi te lahko rekla, ne vem, tvoja draga, veš meni pa to, ne vem, čist smešen, kar ti to počneš in ne vem, ko kur ti daš v tole, ne, bi te zabolelo, ampak bi rekel, ampak srce, to jaz sem. Ja, mogli bi probati, ne vem. Ampak razumem, to so lahko močne stvari. Ja. To pa definitivno. Ja, ja. Ne? A lahko tudi ti s tem živiš, ne? In potem se lahko ti ustrašiš, a me bo zaradi tega zapustila. Ne? Ok, ne bom več tega počel. Ne boš tega počel, čez par mesecev boš ti začel to pogrešati. A veš,
slike so globje. Ja. Ne? In vedno je v bistvu zaradi tega potrebno dobiti nek globji pomen, ne pa biti samo pameten, ker ne veš, kaj se tam dogaja. Ja, ja. Sej, imamo zgodbe o seb, zgodbe o psihi, ki je mnogo bolj kompleksna, ja. Kakor bi jo mi lahko upisala, ne? Mm-hmm. Ampak imaš pa bolj koristne zgodbe, pa manj koristne zgodbe, ne? Tako jaz gledam. Ne? Nač pa ni zelo natančno. Ne? Definitivno. Ja, sploh kot o ljudeh govorimo. Definitivno. Ja. Zdaj, če greva nazaj na zvestobo, zakaj recimo, ali bom tako vprašal, bolj tako plastično, neposredno vprašanje, kdo bolj vara po spolu? A bi hotel slišati, ne, ja. Moški? Ne, mislim, ne vem, kaj hočem slišati, ampak zanima me res. Ne, zelo se to spremeni. Moški bi bolj radi slišali, ne, ženske so zdaj tiste. Ja. Ne, tudi to se je na nek način zelo zakaj rečem na nek način? Zaradi tega, ker, a veš, od nekdaj je bilo to na nek način izenačeno. Zakaj? A veš, koliko smo na začetku spet govorili, ženske so včasih res bile, ne vem, doma, niso hodile v službe, ne, so bile bolj zaprte, ampak, a veš, koliko je bilo kukavičih otrok? Uh-huh. Ne, se pravi tudi tam. Uh-huh. Do nas, ki pa se mi družimo med seboj, ne, ki so službe, pa ki ne nazadnje, tudi če pogledava širše, dejstvo je tako, no, da nezvestoba danes ni več tako ko grozna pri ljudeh, ne, je bolj družbeno spreta, če rečeva, ne, je, se pravi, mi moški in ženske se zapletajo v nezvestobo. Uh-huh. Ah. Je, nekaj sem statistiko prebral, da 70% parov ostane skupaj po prevari. Ne? Ja, ja, veliko jih ostane. In to mi je bilo zelo zanimivo. No? Ja, zelo veliko jih ostane, ampak še tukaj spet pride v dojene, tiste, ko jaz rečem, na nek način mi gre na živce, če tako rečem, ker mi ljudje rečejo, ne vem, jo, one dva sta pa že 25 let skup, ali pa 50 let skup, ne, ampak jih pogledaš, kaj je tam žalost, kaj je gnev. Tam bolečina, kaj je tam, ne govori mi, koliko časa si skup, povej mi, kako si skupaj. To mi je najbolj pomembno. In jaz bom rekel, v življenju se dogaja marsikaj. Ne? Tako kot tudi, recimo, če se zgodi nezvestoba in tudi nezvestoba ima ogromno različnih obrazov, ogromno različnih vzrokov in ogromno je zgodb. In vsak par kot posameznik ima svojo zgodbo. In so se lahko res zelo različne. Imamo od tistih res brutalnih, ne, grdih pa do tistih, ki že rečeš, aj razumem. Popolnoma te razumem. Razumeš? Ja. Ne, in dogaja se marsikaj v življenju. A, in ljudje grejo čez marsikaj. Pomembno je, kako grejo. Mm-hmm. No, kaj pa pol narediti, recimo, če do tega pride? Te ovire? Ja, ne? Najslabše je v bistvu res čisto sam pač odrezati, tako da se pač to ni zgodilo. Ne? Mm-hmm. Ker to vsi vemo, kako je pač da te tiši, da to tam je. Mislim, mi nimamo na žalost tega, ne, da se nekaj izbriše in ne obstaja. Ta bolečino obstane in potem obstane razočaranje, obstane potlačena jeza, nezaupanje, se ne more povrniti. Takrat obstane, veš kaj, obstane fizično, ostane ta skupaj, ne pa čustveno. Spravo, nekdo se zapre, a prav razumem. Tako je, čustveno. Spravo, ne moram te več spustiti k sebi in v bistvu tudi ne prijeta, v bistvu sta šla zelo narazen in tam tudi ustane ta. Ne? Če pa dva začneta v osnovi predelovati to stvar, ne? Kaj se jima je zgodilo, zakaj se jima je zgodila, da neki časa v bistvu tudi posvetita pogovoru o aferi in potem posvetita se pravi o njunem odnosu ali v posamezniku, ki se mu je to zgodilo njemu, ko gremo recimo za individualne vzroke popolnoma, ne? Ko gremo, ko tam začutimo recimo tudi neko obžalovanje, ne? Oziroma ko začutiš v bistvu delovanje v dobro drug drugega, ne? Tukaj na taki poti recimo pari pridejo skupaj lahko celo boljš, kot so kdajkoli prej bili. Ne? Rečejo, mi dva se nisva poznala sploh, ne, na način, kot se v bistvu poznava, ali pa nisva nikoli govorila v življenju to, kot sva govorila zdaj, ne vem, te tri mesece,
Ne? In v bistvu pride do novih sfer, ker včasih, če grejo recimo pari, če ostanejo skupaj, jim je lahko veliko lepše, kot če grejo narazen. Ne? Včasih je pa ravno obratno. Ne? Se pravi, spet, kaj bo, zdaj eni spet, eni grejo lahko čez afero, ne? Eni pa ne morajo iti. Spet tukaj smo si ljudje recimo zelo različni, ampak na to spet pač vpliva, ne vem, kdo si, kaj se ti je že v življenju, ne vem, zgodilo, dogajalo, kakšna je ne, tvoja neka preteklost, kakšen tip afere je bil, koliko časa se je to dogajalo, veš, ne vem, če ti zveš, ne vem, da te partner že v bistvu celo življenje prikrito vara, ker ima pač dobro službo, da se to včasih da, ne, ali ne vem, da je tam dejansko ima še eno družino ob tebi, ne, ali ne vem, imaš zgodbo, recimo, ko zve partnerka, ki pride, se pravi, sem bila prevarana, me je prevaro in v bistvu potem ugotovi, da je ona ljubica, ki je mislila, da je ona, ja, ne, tista ta... Ko v bistvu on živel dvojno. Točen tako, ali ko, ne vem, ženska zve v bistvu za dolgoletno afero, gejovske afere svojega moža in tako naprej. Mislim, a veš, to je življenje, ne, in jaz rečem, tam znotraj tiste terapevtske sobe, jaz slišim marsikej in imamo poglede v marsikatere zgodbe in... In ljudje nismo tako preprosti in zgodbe niso tako preproste. Ne? Ampak najbolj pomembno je pa res, kaj posameznik in kot par v bistvu narediva. Ampak to s čemrkoli. A veš se tudi, če pridemo, če pogledamo naprej razhode. Ne? Eni rečejo razhodi, jo, grozen, ne vem kaj vse. Ne? Dobro je sam dobro. A dobro pa je, če si v odnosu, ki je slab. Ja, ni dobro. Ne? In tudi zelo napačno je, kaj marsikdo še kot strokovnjak reče, ja, najlažje je odideti. Drek, ni res. Včasih je najtežji odideti. Ja. Zato pa marsikdo ostane, ker ne zmore, ker nima te moči, ker se spopada z vsemi počutki, pa krivde, pa ne vem kaj, pa um, pa tret, pa četrt. Ampak kaj bo sta spet dva naredila? Ne? A bo sta se začela pobijati, pa bo to za slabo za njiju, kaj šele za otroke? Če bosta dva zmogla iti narazen na lep način, lahko bodo vsi pridobili. Spet smo tukaj. Kaj bomo iz česa naredili? Potegnali vanje. Ja. Lahko imamo pa peko za forever, kar delajo. In sodne dvorane so polne tega, socialne službe polne tega. Jaz rečem, da več v socialno ne bi šla delati. Ker so pa tudi ljudje zmeraj bolj agresivni in... Ja, zelo, zelo močno doživljamo te stvari, ne, čustveno. Ne? Zelo. No, pa sva tam, ne, ko človek reče, zvestoba. Ravno zaradi tega, zaradi partnerstva se dogajajo, kaj? Je tudi umori. Odvojen, umori. Ne, sploh v Sloveniji, ne, je veliko tega. Mislim, umorov je največ glih zaradi partner. In to kdo? Moški? Ja, moški. Ja, mislim, sej močnejši so, ne, fizično. Ne. Točen tako, ja. Ne, ampak se pravi kaj, ne, ta pripadnost, v bistvu ta želja in v osnovi biti zamenjan, biti zavržen, ne, tudi tekmovalnost, ne, nazadnje z drugim moškim tam, se pravi sramota in tako naprej, ne, ta bolečina odnosnosti, pa smo na začetku, boli najbolj. Ja. Nič drugega in zato, ja, dejansko vse, tudi te longitudinalne študije, se pravi, ki so trajale več let, kažejo na to, se pravi, ja, denar, šport, zdravje, ne vem kaj vse, je eno izmed, veš, tistih stvari, ki nam prinašajo mozaik, ampak če pa nimam dobrega partnerstva, pa vse ostalo nima nobenega pomena. Res je, ja. To vse, kar imaš, v bistvu moraš z nekom deliti, ne? To je to. To je v bistvu point life. Objem. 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 A se da nezvestobo preprečiti, ali pa kaj se da narediti pred tem, recimo? Mislim, najbolj jo lahko v osnovi preprečiš sam sebi. Če si ti ta, ker to dela. Ja, ja. Seveda. Sve. Ja, ne, ja. To je najbolj. Mislim, da se boš ti zdaj obadal s tem, kaj vse boš naredil, da te drug ne bo prevaril, lahko da nikoli ne bo zadost. Seveda, da se moraš tudi ti,
Ne, pa prideva mogoče do tistega stavka, ki ga nisem prej dokončala, kar rečemo, zdaj sem pa samo jaz pomemben, jaz skrbim sam za sebe v nobenem odnosnem, v nobenem odnosu to ne bo vzdržalo. Ne, se pravi, vedno je delovanje v dobro drug drugega. Ne, jaz gledam na tebe, ti gledaš na mene in oba dva mora biti zadovoljna, ne, veliko krat srečna, ne, da paziva drug na drugega. Ne? In se pravi, če seveda, če jaz zdaj delam kontra tebi, bom lahko jaz vse naredila, povzročila, da bom zapuščena ali pač v mestnem obdobju prevarana. Kaj doskrat se mi zdi, da recimo, če rečeva, da ta pol, da moški prevara, ne? Ker sva prej opredelila, da doskrat se ne zgodi to zaradi čustev, ampak čist zaradi fizičnega, a ne? O tem, to bi rad malo temu odprl, seks pa to v bistvu čez leta izveni neko to poželenje, kako, ne vem, kako bi prav, bolj pravilno rekel. Ne? Ampak bolj vprašanje, veš, zakaj? Pa zdaj ena velika razlika je, ne? Se pravi, ko sva rekla prej moški, da ne grejo to, recimo, s čustvi ven, ne? Ampak se dogaja pa zaradi čustev. Ne? Spet je v bistvu tam v zadi nek občutek in ljubljenosti, in zaželenosti, in hotenosti. Veš, spet v bistvu je naše telo v zadju. Ne? In potem pa kaj se kot s tabo, kot s posameznikom dogaja in tretja različica, kaj je, kakšen je vajen odnos. Ne, imaš, recimo, ne vem, lahko prevaraš dejansko ali stalno varaš, ne, zaradi tega, ker ti je to tudi na nek način nek beg pred tem, da bi bil odvisen od ene ljubezni, ker te to lahko neskončno boli, ne, če te ta oseba zapusti, ker lahko že v sebi verjameš pač, da kaj me bo res poznala, recimo bo itak šla ali pa, ne, se pravi, boljše biti malo tu, malo tam, nikjer v celoti, ne, ker potem spet ne boli, ne vem kako, ne, se pravi, vprašanje je pač, kaj je že tam v zadi, ne, lahko tudi v bistvu nek stalen občutek, nek nekega potrevanja, ker si to klačen v bistvu v sebi, da stalno iščeš tist, kaj v sebi lahko imel, ne, se pravi, sem zaželjen, ne, sem dober, ne, želijo si me, ne, in se pravi, spet na nek način v bistvu zadovoljuješ neko svojo lakoto, ne. Imamo potem pa recimo neke partnerske težave, ko recimo se skozi leta pa pusva spet zakaj do tja prišlo, ne, ker je to spet dolga zgodba lahko, ampak, se bo moški ali ženska, ne, ampak v tem primeru rečeva, se moški začne čutiti v bistvu zapostavljenega, ne, več neljubljenega, začne hrepeneti v bistvu potem, ne, in v bistvu gre v afero, ker zunaj išče lahko atribute, ki umankajo znotraj doma. Ampak to moški in ženska. In tukaj je pa zdaj potem vprašanje, ne, kaj v osnovi afera nosi s seboj. Ne, in kaj sploh, je manjko zapolnjenje. Točen tako. In to sploh ni recimo, da bi bila dejanska želja po tretji osebi. Ne, to so tudi ljudje recimo, ki ne razmišljajo, da bi odšli, ali pa to, ampak so toliko lahko v notranjosti v stiski, ne, pa toliko lačni, ne, da v nekem momentu si dajo dovoljenje in se predajo ljubezni, ne, v bistvu tistim občutkom, da jih pridobijo in lahko ostrajajo znotraj. Je pa seveda pol to prinese ogromno bolečine, še dodatne ponovno. Ne, in, ampak hotla sem ti sam malo prikazati, v bistvu, kako globoko te stvari grejo. Nikoli ni zdaj kar samo tako. Pač to je človek. Vsak zakaj ima svoj za to in ne, lahko tukaj vidimo, kaj se z neko osebo dogaja. To je tako, ka ne vem, svinganje in tako naprej. Ne, spet lahko vidimo, ne, kaj se dogaja osebi, da lahko gleda, ne vem, kako mojo ženo seksa en drug moški tam, ne, in on celo uživa v tem. Ne, ker pogostokrat uživa tudi v bolečini, ki ob tem jo pridobiva. Ne? Ali v bistvu občutkih ljubosumja, zavisti, ne, primerjanja in se ujame lahko tudi v situacijo
kjer začne povzročati doma, da se ujame v svoje, ne vem, neke temeljne afekte, v bistvu, da ni dovolj dober in bo začel ženi doma govoriti, a si z njim bolj uživala, ne, se sem ti videl voče, točen tako, ne, ali, ne, samo da muči sam sebe, ali tretja varianta, ne, lahko celo ta se pravi, bom naredil vse, da bo ostala z mano s tem, da ji dovolim, v bistvu, da gre legalno še z drugimi. Težava pa to je različnih. Ej, to pa zgod, res, res. In zato ti pravim, ne moreš vedeti, ne moreš biti tisto soditi. A veš, prav neverjeten mi je pri ljudeh, ki jih poslušam, včasih tist, ki ujameš, ne, tudi ne, na zadnji sediš nekje za na kosilu za kakšno družbo, ne, ja, one dva sta šla pa na razen, ja, zakaj sta pa šla, ne, ja, zato. Vsak ima svojo že zgodbo definirano. Vsi se vejo. Ja, vsi se vejo. Pa jaz rečem, vprašanje je, če ona dva vesta. Zares. Ja, to je zelo, zelo, zelo zanimivo področje in kompleksno. Zelo kompleksno. In pomembno. V bistvu, ja. Tako da ful ti hvala za vse, kar delaš. Jaz bi tole knjigo kar enemu poslušalcu podaril. Ponovat imam tako, da napišejo spodi v koment, pa pač enemu random dam. A bi jo ti sam podpisala? Z največjim veseljem. Ok, sam še nekaj sem opazil, da si da si v kratkem nek tečaj dala ven. Gliho temi, glih nezvestoba. Gliho nezvestobi. Točno tako. Mal me zanima, zakaj si se podala recimo na to področje s tehnologijo, no, to me malo zanima, kaj si razmišljala, kaj si mladi. To. Mladi. Ja, mladi. A veš, treba korak s časom. Točen tako, v bistvu iti v korak s časom, ampak to je bila res ena taka fascinantna zgodba. Gledala sem, seveda spremljaš, vidiš, se ne ravno poglavljam, pa sem že tudi, je že v tistih letih, med 40 in 50, a ne? Ko gledam vas mlade, ne, kako v bistvu zdaj s to tehnologijo, in ste mi briljantni, res briljantni, ampak jaz pa nekak ne najdem tiste moči, ne želje v osnovi, da bi pa jaz zdaj rekla, jo, zdaj pa jaz tudi to naredila. Pač ne bom, vse bodo drugi, a veš, tudi tiste so se prej rekla, a ti je neki tok ali ne, bi pa, ne, se pravi, da bi bila še v nečem takom in da bi ljudje lahko še na ta način v bistvu pridobili nekaj za sebe, če jih v bistvu zanima, ker se imamo splet je tudi en kup enih nestrokovnjakov. Jaz rečem, vsak je strokovnjak na svojem področju in zato moraš res dati ure in ure in ure, ne, da res lahko na podlagi enormnega, nekaj podaš, se pol mora vsak svoje najdeti. Ne? No, ampak je bila res zanimiva zgodba, v bistvu, da so prišli do mene. Aha. Ja, da so prišli do mene, so rekli v bistvu, kaj delajo, ne, s čim se ukvarjajo in da bi si želeli v bistvu posneti tudi ta video tečaj z menoj, se pravi moje znanje. In to je bilo to. In v bistvu tudi energija od teh fantov, punc, ne, me je tako prevzela. So znanje, mladi, točno tako, to znanje imajo in so briljantni. Ne, jaz sem podala svoje znanje in na ta način v bistvu smo to naredili. Tako da... Ja, to se mi zdi ful dober, predvsem z tega vidika vsak ne more recimo pridati ena na ena stavo. A ne? Tako je. Pač čas je omejen, a ne, v tem čas svetu. Čas je omejen, tudi veliko draže je, ja, smo, da smo na jasnem. Pa tudi nekaj je, ne. Jaz vem, da marsikdo, posebej, ko se soočaš recimo z nezvestobo, to strašansko boli. To strašansko boli in včasih nisi čist na začetku pripravljen iti takoj recimo predelovati. Želiš pa informacije. In če že slišiš sam nekoga govoriti o tem, ne, sej, a veš, mislim, ti poveš določeno stvar, še vedno smo mi potem posamezniki, za vsazga bi rabil svoj tečaj na nek način, ampak ja, če pa že v osnovi lahko takrat se si v tej temi, ki ti danes predstavlja bolečino, je pa to neprecenljivo. Ja. Neprecenljivo. Ja. In lahko že sam doma kaj, ali sam, ali potem s partnerjem, ali drugi potem tudi malo naskrivaj na začetku, ne, se pravi, gledaj, in lahko razmišljaš, lahko začneš razmišljati. In je to tisto, kaj je neprecenljivo. To je neprecenljivo. Ja, se strinjam. Se itak znanje pa poznavanje samega sebe, to je tema najinga podcasta Blapol, čisto po slučaju, ne. Tako da, ja, jaz bi vse povabil, da grejo na ljubezen.si, če jih to zanima. Tukaj sva dala zelo mali tak piškotek tega, kar ste tam delali. Ful dober in hvala ti za vse, kar delaš. Hvala enako. Prosim.